V središču romana ime mi je Damjan, je 19-letni Damjan, ki išče svoje mesto v svetu, ki ima težave z družino zaradi tega, ker je spremenil svoje ime, ne strinja se namreč z ženskim imenom, ki so mu ga dali ob rojstvu, ker se počuti kot fant. Njegovo življenje se radikalno spremeni, ko se zaljubi v Nelo in nekako s tem dobi tudi novo upanje zase. Res ne vem, ali ima to kakšen smisel. Mislim, to brezvezno posedanje na travniku pred ustanovo. Bogu krademo čas, nič drugega. Vse to sem vendar počel vse življenje. Pa so mi obljubili, da tukaj ne bo nobenih norcev. A ne vem, če je razen mene tu še kdo normalen. In tudi sam nisem najbolj pripravi. Zadnje tedne sem bil spet skoraj tak kot včasih. Živčen, zadirčen in popadljiv. Zato so mi pa ta stari rekli, da nisem več isto gladek in naj kar redno hodim sem v to skupino, da ne bom imel še večjih težav. In tako dvakrat na teden sedim skupino na travniku, ker je zunaj bolj sproščeno pa to. Če je slabo vreme, pa v zadušljivi sobi. Vsak naj bi kaj povedal. Jaz že ne bom ničesar povedal, sem si rekel. Čepel bom tu in molčal. Če bo treba, bom vsak dan od jutra do mraka čepel na skupini za samopomoč, ampak bom tiho kot rit. Če bi si kdo rad sam pomagal, naj kar izvoli. Le kako naj si pomagaš samo skupini? Samo tega mojim ta starim ne moreš pojasniti. Oni najbolje vedo, kako se jaz lahko izognem težavam. No, sem jim rekel, pa bom šel. Ja, zato ste imela denar, takoj ste tekla na banko, samo da me za nekaj časa nekam pospravita. Še nove cunje sta mi kupila, da ne bom zgledal kot kakšen razcapanec, saj smo mi po svoje solidna familija. Če bi uprosil za kaj drugega, bi takoj začela stokati, da sta letos že kupila novo kuhinjo in spalnico. Kot da se to mene kaj tiče. Kot da rad sedim in žrem z njima v kuhinji, v njuno spalnico pa tako in tako nikoli ne grem. Ime mi je Damjan. To moram povedati, se mi zadnje mesece pogosto tako razbija v glavi, da nisem več o nobeni stvari zares prepričan, še v lastnem imenu ne. Saj veste, kot da bi te kdo fajn mahnil po glavi in potem se ti kar tema naredi in ne veš več, ne kje si doma, ne kako ti je ime. Res, to sem govoril tudi njej, ampak me ni resno vzela. Ko se meni utrga, se mi utrga in potem ni več pomoči, potem je pa vsem žal. Res, res. Mene se nič ne prime, če mi kdo kar naprej govori eno in isto. Raje bom naredil nekaj čisto neumnega in čisto narobe, že zato, da ne bom poslušal non-stop istih reči. Ali pa, da bom vsaj vedel, zakaj jih poslušam. Ako je enkrat tako daleč, jaz tako in tako ne vem nič več in ne morem več misliti. Pa pustimo zdaj to.